Zgodba počasi prihaja za mano. Neverjetno je, koliko lahko človek prenese, če se odloči. Ura Garmin je 2-krat odpovedala beleženje, stari športni copati so razpadli, le človek še vedno gre naprej. Ker ima nekaj, kar oprema nima. Svojo lastno voljo, s katero lahko gre preko svojih omejitev. Večkrat sem se vmes med neprekinjenimi sponi in spusti nasmehnil v glavi temu, da mi bodo na koncu čestital za uživanje. Torej marsikaj, vsekakor pa ni uživanje. Torej je ena najtežjih trajnostnih preizkušenj na svetu. So trenutki vzhičenosti, ko se ti zdi, da si eno z naravo okrog sebe, da bi lahko premikal gore. In so trenutki, ko pristaneš na tleh pesku z iztegnjenim jezikom, brez energije, z razbolelimi žulji in mišicami, ko spoznaš, kako majhen in nebogljen si v resnici. So trenutki, ko tuliš od sreče ob prelepem sončnem vzhodu na grebenih gora in se zahvaljuješ celemu vesolju, da ti je dano početi te stvari. In so trenutki, ko 2-krat poči grom in se v naslednjem trenutku ulije, kot da je vesoljni potop in bežiš nekam, kjer bi se lahko skril. So trenutki, ko med nenehnimi večurnimi spusti z gora sprašuješ, koliko bolečine tvoje telo še lahko prenese, preden boš imel dovolj. Odgovor je na koncu preprost. Koliko bo potrebno. Tako sva nekega septembrskega petka, 2 dni pred tekmo, napolnila Veliborjev kombi vsem živim in se odpravila proti 900 km oddaljenem Courmayeru, mestecu na italijanski strani Mont Blana. Naslednje jutro sva se odpravila z avtomobilom v pol ure oddaljen Courmayer na registracijo, predzem štartnih številk in oddajo torbe z opremo za tranzitne postaje. Zadeva je bila zelo dobro organizirana. Zadnje dni pred odhodom sem si pripravil opremo in oblačila, ki jih bom potreboval. Oblačila sem zložil 7 vrečk, za vsako tranzicijsko postajo po eno, da se preoblečem. S sabo sem vzel 3 pare trail tekaških copat in ene stare za vsak slučaj, ker so največje. Na tem tekmovanju je skoraj obvezno, da imaš s sabo pomočnika, ki ti lahko pomaga na tranzicijskih postajah. V 6 dneh nenehnega gibanja z minimalno spanja možgani ne funkcionirajo več tako kot normalno. Zato je zelo koristno, če imaš samo posameznika, ki ti malo pomaga na postajah, da tam ne izgubljaš preveč časa, ki bi ga v vedno večji utrujenosti hitro zapravil. In jaz sem za to dogodivščino dobil najboljšega pomočnika. Velibor Jovanović je eden najhitrejših Slovencev na 100-milskih preizkušnjah. Človek je dal skozi že kar nekaj teh dogodivščin in ki ve, kaj tekač potrebuje. In človek, ki je moje nasprotje, kar se tiče priprave na tekmo, ki si zadeve v podrobnosti splanira in pripravi. Ravno takega človeka sem potreboval. Iz izkušenj vem, da si moraš vsako dolgo tekmo razbiti na manjše dele in razmišljati le o naslednji etapi do naslednje okrepčevalnice. Nikoli ni dobro razmisliti, kje je še cilj. Zato sem si najprej izpisal z dolgega seznama vseh kontrolnih točk tiste glavne, ki se imenujejo tranzicijske postaje, in si naredil seznam razdalj in višinskih metrov spona med njimi. To so postaje, kjer priješ do svoje torbe z rezervnimi stvarmi in se lahko preoblečeš in uležeš, kolikor pač imaš časa. Tako sem ugotovil, da bo pred mano 7 virtualnih etap, vsaka dolga nekje dobrih 50 km. Šokiralo me, ko sem videl, da bo potrebno v večini etap 50 km opraviti 5000 metrov spona, enkrat celo 6000 metrov. Ko sem to videl, sem se prvič resno zavedal, kaj se spuščam. To je namreč bila kar 2-kratna višinska razlika na 50 km na običajnih ultra trail tekmah, ki sem se jih udeležil. Najprej malo tečemo po mestu,
Potem pa zavijemo na prvega od mnogih prelazov, ki nas čakajo na poti. Prelaz Kol Arp je visok 2571 metrov in do njega se dvignemo v 9 km za 1500 metrov. Ker za sabo nimam nekih priprav na višini v zadnjem času in predstavlja ta prelaz moje prvo srečanje z višino 2500 metrov, sem edino tukaj čutil malo višino v glavi. Kasneje pa ne več, na mnogo višjih vrhovih, saj se mi je telo hitro prilagodilo. Kak je bilo na spustu z prvega prelaza? Za začetek super, pokrajina lepa, da ne moreš verjeti. Kak je šlo na vzponu? Vzpon dobro, dol pa me že nekaj koleno bolelo, jaz upam samo za čas. Aha, dobro, bo treba po pameti. Sledi spust do kraja Latuli v dolini. Pot gre daj malo navzgor, a v glavnem navzdol. Tak, še malo, pa prva večja okrepčevalnica v dolini. Lepo je, dobro je. Uslamo, zdaj dol, zdaj gor, pa spet dol, zdaj pa dalje. Malo piha, vroče je. Vroče je, evo, zizde kaže. Jasen dan. Tako da, gremo še spust. To. Na okrepčevalnici me pričaka moja standardna prehrana naslednjih 5 dni. Nekaj sladkega, nekaj slanega pa nekaj sadja. Jaz pri hrani nisem izbirčen in jem vse, kar mi ponudijo. Verjetno še preveč, ne bi mi škodilo, če bi se na kaki okrepčevalnici manj nabasal. Zdaj počutiš, ko si se juhe napoko? Very Olimpik. Vrhunsko. Super. Od mame prišel en novi. Tak ja. Prvi vzpon, prvi spust za tabo, zdaj pa gremo dalje. Nismo še niti zares začeli. Ja. Nič ne razmišljamo, samo gremo. Zdaj boš začel, ja. Super. Sledi 1200 metrov spona do koče Refugio de Fez. Pokrajina okrog nas je prekrasna, uživam v razgledih. Sporom je strm in naporen, kot bodo tudi desetine naslednjih, ki me še čakajo na poti. Pot na Toro nas bo vodila tudi mimo veliko gorskih jezer. Vseh pa ne bom videl, saj bom mimo mnogih šel po noči v temi.
Na koči Refugio de Fez na 2500 metrih nas postrežejo tudi s toplo juho, ki zelo prija, saj že piha mrzel veter, ki napoveduje skorajšnji sončni zahod. Pot od koče na prelaz Kolhaut Pass je fenomenalna. K občutkom pripomorejo še gore, ki se odevajo v večerne barve. Moderni človek je izgubil svojo povezavo z naravo in zavrnil svojo željo po dogodivščinah. V imenu udobja je pozabil na veličastne spektakle, ki jih narava zagotavlja iz dneva v dan. Medtem ko je vse tukaj, sredi niča. Vsi smo del nečesa večjega od nas samih. Naš svet, narava, gore, reke, jezera, ledeniki kličejo po spremembi obnašanja. Naravo smo podedovali od naših prehodnikov in jo bomo predali našim otrokom. Če hočemo ohraniti te prelepe dele gorske narave našim zanamcem, se vsi zavedamo, da moramo ukrepati. Danes bolj kot kadarkoli. Na drugi strani tečemo po skalnati potki do okrepčevalnice Promote, ki je postavljena sredi ničesar na 38 kilometru. Stemnilo se je že, nataknem čelno svetilko ter se topleje oblečem. Od tu gre pot spet strmo navzgor. Temi prisopiham na 2829 metrov visok prelaz Col Crossati. Za seboj imam po polovici dneva že 3360 metrov spona. Na okrepčevalnici Planaval me pričaka Velibor in mi ponudi stoli svojega avtomobila, da se usedem, medtem ko se najem in napijem. Potem nadaljujem s potjo. Na prvi tranzicijski postaji v kraju Valgrešin imam za seboj 54 km in 4500 metrov spona. Preoblečem se v suha oblačila, zamenjam gele in rezervna oblačila v nahrbtniku, se dobro najem in se brez spanja odpravim dalje. Že prej sem se odločil, da prvo noč še ne bom spal. Po tranzicijski postaji zagrizemo na dolg spon proti 2840 metrov visokem prelazu Col Fenetre. Pokrajina je zelo lepa, slik pa iz tega dela nimam, ker je bilo pretemno. V 10 kilometrih se dvignemo za 1300 metrov. Hodimo v rahlo raztegnjeni koloni, vsak s svojimi mislimi. Ko prečkamo prelaz, sledi strm, naporen spust po v gornjem delu zelo strmi, peščeni in na trenutke izpostavljeni potki. Če bi komu od nas podrsnilo, se ne bi dobro končalo. Tu in tam je bilo na kako skalo pripeta krajša varovalna vrv, ki tukaj nadomešča jeklenice pri nas. Zaradi strmine zelo nabija v prste na nogi in vedno bolj me pečejo podplati. Tako se spustimo 1200 višinskih metrov. Ajde, vtisi, drugega jutra. Če bi me snemal pred 2 urama, bi rekel jeba, ampak fenomenalno lepo, tako da uživam. Ampak zdaj sem ravno dol z 1500 metrskega spusta po najbolj strmem pesku v mojem življenju, ki mi je ubil noge, pa psihopojem, pa vse ostale tuji, ker so kar ležali po okrepčevalnici. Nisem še v življenju videl tako strmega peska dol, pa pesti normalno. Zdaj pa imamo, 1300 metrov spona na 3 urje, Ja, pa 1500 spusta.
pa koliko 1800 gor na 3 ure, Ja. 300. Tako da, Tako da jeba bo, lep je ruker še. jeba bo. Ja. Super, zdaj. Gremo dalje, ajde. Močno. Nič, treba bo dalje. Malo bolj spočit zagrizem naslednjih rib. Pred mano sta sedaj dva preko 3000 metrov visoka prelaza. Jutro in svetloba prineseta novo energijo. Spenjanje proti 3002 metra visokemu prelazu Col Entrelor je fizično naporno. Zadnji del poteka po grušču, ki tudi malo drsi pod nogami, pa tudi višina se seveda že čuti pri dihanju. Na drugi strani prelaza čaka naše kvadricepse naslednja preizkušnja v teku navzdol. 1550 metrov spusta do okrepčevalnice v dolini v kraju Roses. Razgledi so spet fenomenalni. Ko prispem na okrepčevalnico, si vzamem malo več časa za regeneracijo. Dobro se najem in napijem, saj vem, da je pred mano še najvišji prelaz na poti, 3300 metrov visok Koloson. Ker je zelo vroče, si za vsak slučaj napolnim še tretji bidon z vodo, da mi je ne bi zmanjkalo. Na poti srečam zanimivega tekmovalca iz Pakistana, ki mi pove, da ne potrebujem toliko vode, ker jo je kar nekaj med potjo po tokih. Vseeno ne upam odliti svoje vode in se počuti malo norega, ko res hodim mimo izvirov. Na koncu se razjezim in odlijem mojo vodo pri enem od njih. In seveda v naslednjih urah pri vzponu na 3300 metrov visok prelaz v vročem soncu, ki mi praži glavo, ugotovim, da je bil to zadnji izvir in da med potjo nikjer več ni vode. Preklinjam svojo odločitev, ko se suhimi usti previjam proti prelazu in varčujem zadnjimi požirki vode. Križeva pot se po 1900 metrih spona konča na 3300 metrih na prelazu Koloson. V dobrem dnevu je tako za nami že 6 prelazov v višini ali višjih od naše najvišje gore Triglava. Ko sredi noči pritečem do tranzicijske postaje, za mano 110 km in 9600 metrov sponov. Velibor mi poleg ostalega naroči še pico, ki jo z veseljem pojem. Najbolj pa mi paše malt. Vse težave iz normalnega življenja so nekje daleč stran. Sedaj sem srečen, ko dobim kaj dobrega za popit in pojest, drugega ne potrebujem. Da ne rečem, kako je prijel tuš na vsaki tranziciji. Na tej tranziciji se odločim, da se prvič uležem. Naše postelje so zasilni ležalniki v veliki telovadnici. Najprej sploh nisem dobil prostega ležalnika in se moral malo počakati. Ko sem se ulegel, me je kljub zaspanosti motila svetloba, zbor smrčanja in vse ostale tegobe take skupne spalnice. Veliborju sem naročil, da me zbudi čez 40 minut. Najprej pa vsaj kakih 20 minut nisem uspel zaspati. Tako da je moje prvo spanje v 2 nočeh trajalo nekje slabih 20 minut. Zagrizem naslednjo etapo. Najprej grem noč sam. Potem mi Velibor po telefonu javi, da so za mano 3, ki izgleda hodijo kar hitro, pa jih počakam. Kmalu ugotovim, da so za moje trenutno počutje prepočasni in spet grem naprej sam noč. Najvišji prelaz v tej etapi je 2827 metrov visoka škrbina Finestra di Champorcher. Dosežem jo na samotni poti v svoje čelne svetilke. Iz tranzicije sem se do dje dvignil za 1600 metrov in naredil 15 kilometrov. Tečem navzdol mimo zaprte koče Rifugio Miserin. Prične se delati nov dan. Sončni izhod je veličasten, kar ne morem se ga nagledati. Naslednja okrepčevalnica je v koči Rifugio Dondena, kjer se ne zadržujem dolgo.
Spet se je naredil lep dan. Tečemo veliko navzdol ob raznih potokih po skalnatih stezicah. Do tranzicije v kraju Donas se moramo spustiti kar za 3000 višinskih metrov. Starodavno mestece Donas leži na kraju, kjer se naša prva polovica kroga okrog Aoste zaključi. V tem mestu prečkamo dolino in se na drugi strani povzpnemo na gore, po katerih se bomo začeli vračati nazaj proti Courmayeru. Evo ga, glavna okrepčevalnica, tretja. Superca. Gremo. Danes je bila lažja. Ne, še umr, to zdaj regeneracijska bila tura, ne? Zdaj se boš pripraviti za hardcore varianta. Zdaj spijem, radi da te pa spet lepo. To je, itak. Gremo se drihtati. Bravo. Tako prispeva na tranzicijo v kraju Donas. Pred hodom se podpišem na plakat, kjer so podpisi vseh, ki so prispeli do te točke. Moja ura pravi, da je za mano 158 km, 9831 višinskih metrov sponov in 10718 višinskih metrov spustov. Evo ga, lakota je prisotna, to pomeni, da želodec še sodeluje. Super gre, treba nafilati energijo, najtežja etapa je pred njim. Tako da, jest, hrana bo. Danes je bila kao lažja etapa, še vedno je bila kar 24 tekma na 5 km. Ja, super, dobro ti gre. Evo ga, zapuščamo okrepčevalnico pred težko etapo. Kako se počutiš? Boljše, ko prej, ko sem prišel. Ne pa vrhunsko. Pa dobro. Vrhunskega več ne bo. Razen, da so teniski premali za noge, to je. Noge potepanje, malo dremeža. Kar nekaj se je pojedlo, tako da jaz mislim, da Ampak bomo nekaj Ja. fajtali. kavica pa bo. Tako da, nič. Gremo. Pred mano je teoretično najbolj naporna etapa, kjer moram na 57 km premagati preko 6000 višinskih metrov sponov in spustov. Brutalno, sploh po vsem, kar je že za nami. Pred odhodom se počutim čisto v redu in dovolj spočitega, tudi v glavi sem pripravljen. Prečimo starodaven most in zagrizemo v hribe nad mestom. Kmalu ugotovimo z italijanskim tekačem, da imamo približno enak tempo in brez uradnega dogovora nadaljujeva skupaj. Pravi, da je na teku drugič. Jaz se v tistem trenutku čutim, da bi nekdo, ki je to že dal skozi in ve, kaj ga čaka, šel to zadevo še drugič. Takrat ga nisem razumel, v dnevih in tednih po teku pa še kako. Izkušnja je tako močna in globoka, da kmalu pozabiš na vso trpljenje in si jo zaželiš še kdaj ponoviti. V kraju Perlos kar ne morem verjeti svojim očem. V tem kraju si domačini vsako leto naredijo ob okrepčevalnici lokalni praznik in zabavo. Igra muzika, plešejo in se imajo na vse pretege lepo. Od hrane je na okrepčevalnici na voljo vse, kar ti srce poželi. Navajam vedno istih okusov z večine okrepčevalnice, mi zdi, da sem prišel v raj. Okusni siri, pice vseh vrst, pa še pivo sem dobil. Prične se najnapornejši del poti. Do koče Refugio Coda, kjer je polovica poti, se je potrebno pospeti kar 2800 višinskih metrov. Vmes pridemo v meglo in zelo močan in mrzel veter. Težko sploh vidim, kam naj grem, pa še zebe me. Na koncu se iz megle končno pokaže šotor okrepčevalnice ob koči Refugio Coda na 2224 metrih višine. Nadaljujem sam, vedno bolj me muči zaspanost. Hodim po neki neskončni prečki preko pobočij gora, vsake toliko na drevesu visi tabla, na kateri se mi zdi, da v italijanščini piše, da bo nekje neka koča, kjer bodo hrana, spanje in vse dobrote tega sveta. Pa te pravlične koče noče in noče biti, moja zavest pa je vedno bolj nekje v čudnih vodah med prisotnostjo in sporednimi svetovi.
Vedno bolj me je strah, da bi med hojo zaspal in se odkotalil po strmini navzdol. Končno se kot prikazen pokaže zgradba koče. V njej izgubim nekaj nepotrebnega časa, ko iščem leseno klop za spanje, dokler ne ugotovim, da lahko spiš v sobah, ki so jih rezervirali za tekmovalce. Maksimalen dovoljen čas spanja na enem mestu je 2 uri. Jaz se tukaj uležem za 1 uro in prvič mehki postelji na poti zaspim kot dobit. Ko me čez uro zbudijo, sem drug človek. Četrtek je in za danes je prvič na poti napovedan dež. Režek malo začne deževati, a na srečo bolj škropi in me sploh ne moti. Tudi mrzlo zaradi tega ni preveč. Povzpem se na 2350 metrov visok prelaz Col du Mormontana. Iz oblakov rahlo dežuje. Nočna zaspanost me je zapustila in hodim v konstantnem tempu. Potem se spustimo do jezera Lago Chiaro na 2096 metrih. Tukaj pa spet kulinarično razvajanje. Okrepčevalnico ob jezeru imajo preko neki gorniki oziroma alpinisti in ti se znajo poveseliti ravno tako kot naši alpinisti v Sloveniji. Na ognjišču na prostem pečejo različno meso in krompir, rdeče vino si točijo iz velike plastične posode. Pojem 2 porciji vsega, tudi nekaj vina si privoščim. Nadaljujem pot s penjanjem po naloženih velikih skalah. Ta del poti mi je Borut, ki je tukaj tekel lani, opisal kot spenjanje po neskončni nebeški lestvi. Tako se prebijem do škrbine Crena du Lay na 2340 metrih. Motor še kar teče na nekih srednjih obratih, seveda pa se pozna utrujenost po 190 km in 16 000 metrih vzponov. Naslednji je na vrsti 2184 metrov visok prelaz Col della Vecchia. Temu prelazu sledi naporen, kar 1050 višinskih metrov dolg spust. Seveda sem že zelo utrujen od etape in zdi se mi, da tega spusta ne bo nikoli konec. Sploh potem, ko že pridemo na nadmorsko višino kraja z okrepčevalnico in sem glavi že mislil, da je to to. Pa so nas še kakih 45 vse skozi tekaških minut vozili gor in dol po pobočju na dolino in kraja nikakor ni hotelo biti. Zapodim se v hrib proti prelazu Col la Sonej. Speti se moram 860 metrov. Na začetku me še malo za trening spremlja Velibor, potem pa grem po svoje. Pot je slikovita, malo pa me moti kar mrzel veter, ki piha. Čez prelaz bi rad prišel, preden se ulije. Še ena pikica na neskončni poti, prelaz Col la Sonej, 2400 metrov visoko. Po 7,5 kilometrih in skoraj 1000 metrih spusta se končno znajdemo v mestu Grasoney-Palazetto. Tukaj je naslednja tranzicijska postaja. Velibor mi nasproti prinese hot dog z omakami in med hojo do tranzicije ga pojem. Ej, super si! Kaj daj še kako besedo za napot? Radler pa še. Na torbo. Ja, teče dol. Nima veze. Se dihta. Malo me je razštelalo zdaj. Ne. Zdaj si se nazaj zaštelal, tako da. Super je. Vrej, gledaš, dosti boljše, ko si se zbudil. Tako da, carsko. Piči in uniči. Zdaj imam spon prvo, da one koče.
Po pol ure hoje in teka po relativno ravni dolini se začne pot spenjati proti koči. Po 300 metrih spona dvakrat poči grom, začne bliskati vse okrog mene in se ulije, kot da je konec sveta. V trenutku se odločim, da je potreben umik z odprtega nazaj zadnjo vasnico in začnem hitro teči nazaj. Do prvih hiš vasice pridem čisto moker. Iz dežja se skoraj istočasno pojavi še en tekač. Skupaj iščeva neko streho in se zatečeva pod malo podaljšano streho neke hiše. Še vedno lije in tekač me sprašuje, če odnehava. Moji utrujeni možgani so nevarnosti, da bi mi kaj takega ustrezalo, vendar se odločim, da to ni opcija. Ko pridem na vrh 2777 metrov visokega prelaza Kolpinter, je za mano kača luč, pred mano pa dolgo nikogar. Tečem samotno pot navzdol, je kar tehnično zahtevna in paziti moram, da kam ne odletim ali si kaj ne poškodujem. Preko 800 metrov spusta in 7 km me loči od mesteca Čampoluk, kjer je naslednja okrepčevalnica. Ko pridem mestece Čampoluk na 230 km, sem na najnižji točki v celi dogodivščini. To se mi je zdelo takrat in to vem sedaj. Nižje ne gre, se mi zdi. Moje telo in sta izčrpana. Nekako se prepričam, da nadaljujem, počutim pa se kot kup dreka. Vreme se je očitno poboljšalo. Pred mano je 1150 metrov spona do koče Rifugio Grand Tourmalin. Kmalu ugotovim, da mi je odpovedalo beleženje poti na uri Garmin. Predolgo že traja to beleženje brez prekinitve in se je zmešalo. Vendar kljub vsemu ugotavljam, da se moje počutje in volja izboljšujejo. Vreme je lepo, pokrajina je lepa, kaj se sploh sekiram. Vse je v glavi, velikokrat rečejo, pa je res. Ko se odločim, da je svet lep, je spet vse lažje. Na poti spet srečam tekačico iz Srbije Marino Lazić. Veliko se pogovarjava in ugotavljam, da je pot družbi lažja. Vsak tekač je pustil del sebe na tem izzivu. Vsak tekač je vmes med izzivi parkrat umrl in se ponovno rodil. Ko je tako sam s sabo in svojimi slabostmi v tem divjem goratem svetu, človek odkrije svojo resnično naravo, svoj postolovski duh. Izkusi neosmiljenost ali osmiljenost narave, katere del je, ki mu da spoznanja, ki mu jih danes družba ne daje. Maske vsakodnevnega življenja odpadejo. Kakšna je ta bizarna moč, ki nas potiska tako daleč? Gre predvsem za doživetje, odnos med človekom in naravo ter gorami. Kjer začutimo, kako majhni in nebogljeni smo v primerjavi z naravo. Prehod, kjer odpiraš vrata v druga stanja zavesti, kjer večina stvari postane smešno nepomembna. Ko se ti svet zoži v teci, hodi, jej, pi, počivaj in spet teci, hodi, jej, pi, počivaj. Evo, danes je bila tranzicija z najlepšim tušom do zdaj, z dobro hrano, potepali so mi noge, nisem tako dolgo čakal, tako da po včerajšnjem, ko je šlo vse narobe, ko prvo velvora niso noč spustili. Bravo. Ja, si videl te, ne prevlečeš, se pridejo. Ja, si vrgal trdek, pa si vlovil nekaj. Sem šel 2 km. Če možeš kaj da povedati? Čekaj, za ki sem končal. Skratka, Velibor me zrihta zove, tako da sem tako novi. Samo še spadec manjka. Zdaj grem 2 kroga. Pol pa bo letela. Kaj si ti, no samo zdaj bo zalilo, tako včeraj pa se ne morem verjeti, pa ne grem. Ne bo. Čekaj. Not moraš iti. Ne bo, pa si 2-krat zagrnil. Ja, glej, za tukaj, ko boš hodil, glej, ki so da se reški pa napušči. Bodi pripravljen. Ej, super, bravo. Ja.
Po 248 km in 21.000 metrih vzponov pridemo v mesto Cretas, kjer je naslednja tranzicija. Na tej tranziciji gre vse optimalno skozi. Odlično se najem, stoširam najlepših tuših do sedaj in relativno hitro pridem do preveza mojih življev. Obišče me Andi Mamić, ki je bil zelo hitro na poti, vendar so ga zdravstvene težave prisilile k odstopu. Vem, da se bo še vrnil na tekmo, še bolj odločen, da jo dokonča. Andi pač ne pušča stvari nedokončanih. Ker sem se do sedaj nekaj naučil, se na tranziciji Cretazu nisem ulegel. Videl sem, da je na naslednji koči Rifugio Barmase možno spati. V družbi Veliborja se spenjamo 850 višinskih metrov in 4,6 km do koče. Evo ga, proti postelji, počasi. Tako si rekel, gremo spat za 1 uro pa pol. Tako dolgo še nisem spal, odkar je bil štart. Bo pasalo. Da vidim ta razkoš. Ko sem prišel gor pa rekel ni placa. No, zdaj smo se razstigli, zdaj ne bi smelo biti problem, pa da si že odstop. Ja. Pa jaz mislim, da redko kdo še vedno spi, bi so na koči. Ravno zvečer, ko se prične nočiti, prispeva do koče, na 2175 metrih. Odločim se, da bom tokrat poskusil spati malo dalj in si naročim bojenje čez 1 uro. Ko prispem v sobo, sem prvi v njej, zaspim kot ubit. Ko me uspejo zbuditi, vidim, da so vse postelje polne in da vsi vstajajo. Oskrbnica mi pove, da me po uri niso uspeli zbuditi. Tako so me potem vrgli iz postelje po 2 urah, ko je bil maksimum, koliko lahko spiš naenkrat. Malo mi je žal izgubljene ure. Po tako dolgem spancu potrebuje telo malo več časa, da pride spet na delovno temperaturo. Najprej se dvignem za 400 metrov do škrbine Fenetre del Ersa na 2300 metrih. Po spustu z prejšnjega prelaza in 740 metrih ponovnega spona sem na škrbini Fenetre del Can na 2736 metrih. Sledi spet dolg in strm spust. Vedno bolj me muči ohraniti budno glavo in varen korak. Ko pridem tako do okrepčevalnice v koči Rifugio Lomaggia, za mizo le naslonim glavo na roke in zaspim v sedečem položaju. Ne vem, koliko časa sem spal, ko stanem, se najem in grem dalje. Spenjam se proti koči Rifugio Cunej, dela se prelep sončni vzhod. Moje misli spet preplavijo hormoni sreče in veselja, da sem lahko tukaj in da lahko počnem to noro stvar. Čista jeba, to je čista jeba, ko mi gremo dol z prelaza in nabija nas v noge. Čista jeba, to je čista jeba. Kaj nam pa morejo, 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 kaj nam pa morejo, če smo vesel. Nič nam ne morejo, morejo, nič nam ne morejo, če smo vesel. In me zebe zdaj v prste, da lahko gledate tale film, to lepoto zdaj še vi. Meni se zdi, da je najvrednejše, kar bi človek moral ohranjati, tisto otroško v sebi. Tisto resnično veselje ob nekoristnih, a tako lepih in smešnih majhnih stvareh. To jutro, po večjih težavah z zaspanostjo v jutranjih urah, ponovno začutim, zakaj sem se lotil te dogodivščine in vseh podobnih. Začutim tistega majhnega otroka v sebi, tistega, ki se je sposoben tako iskreno veseliti ob prelepem sončnem vzhodu, ob šumenju potoka.
ki je sposoben začutiti skrivnostno energijo narave, ki je sposoben v trenutku preklopiti iz utrujenosti v euforijo in se veseliti tega, da obstajam, da mi je dano početi te stvari. Šotor pri koči Rifugio Kunej na 2656 metrih se v Krepčami malo spočijem. Potem nadaljujem pot in zdi se mi, da hodim po najlepšem delu poti do sedaj. Fenomenalno in brutalno hkrati. Richard Bach se sprašuje v poletu v globine naslednje. Ko bi nas otrok, ki smo bili danes, vprašal, kaj je tisto najboljše, kar nas je naučilo življenje, kaj bi mu rekli in kaj bi se nam na to odkrilo? Naslednji prelaz na poti je 2693 metrov visok Col Chaleby. Pot vodi malo gor in malo dol, dokler se ne znajdemo pri bivaku Clermonta na 2705 metrih. Tukaj gledam časovnico obešeno na steni in v nekem trenutku se mi zazdi, da se je moja 8 do 6 urna prednost pred limito stopila na 2 uri. Ja, spal sem 2 uri v koči, potem pa za mizo na koči, pa uživanje in ležernost pri fotografiranju lepot okrog mene. Postanem malo zaskrbljen, da ne rečem paničen. Odločim se, da moram sedaj iti na polno do naslednje tranzicije. Do kraja Ojas v dolini se moram spustiti kar 1700 metrov in se vmes 260 metrov pospeti. Noge me pri teku navzdol že zelo bolijo, vendar stiskam zobe in se silim cel čas teči. Ja, se bo. Gori imaš pa tako krepčevalnico. Ja, pol pa še na kol. Ja, pol pa spust. Se bo. 1300 metrov še. Super. Dobro ti gre, bravo. Se bo, glej. Ful mi je za počutje, da bi se stuširal, ali še reči kaj drugega, bolj napoliciram, bijam, kako je tam napoliciram. Kaj ti je najpomembneje, masaža tuš ali spanec? Mislim, tuš lahko ven spustiš, ali ti ful pomaga? Tuš mi koliko traja. A ja? Dajo neki feeling, da se zrespiram. Dobro. Te bova pa videla, kako se boš tam počutil. Stuširat se boš šel. Ne, najprej se boš najedel, pa se boš šel stuširat, pol pa se boš vlegel, jaz te bom masiral, ti boš pa probal zaspati. Sledi kar naporen del, ko po vročini nenehno tečemo gor in dol po pobočjih, po ozki peščeni poti, ker ni dreves za senco. Po 298 km in 26600 metrih spona prispem končno na zadnjo tranzicijsko postajo v kraju Olomont na 1396 metrih. Tukaj se še zadnjič stuširam in preoblečem suha oblačila. Ko pravim vse potrebno, se še za 40 minut uležem v šotoru na ležalnik. Ker ne uspem zaspati, se čez čas pokrijem preko glave, da bi me vsaj malo zmanjkalo. Psihično in fizično sem pripravljen na zadnjo 50 km dolgo etapo z 4300 metri vzpona. Nimam nobene informacije, da bi prihajalo slabo vreme. Povedo mi samo, da bo noč zelo mrzla in naj se bolj oblečem. Kaj boš rekel, do cilja gremo? Do cilja gremo! Dobri 24 ur imaš sveta, da narediš 46 km pa 4300. Vem, kaj je bilo včeraj, no nič več ne bi rekel, tu ni lahkega nikjer niti zadnji. Ne bo lahko, ampak zadnji odsek, to je to, do cilja, stari, do cilju! Hvala. Ej, to je to. Mi se še vidimo, pol pa, slabo je. Bravo.
Poganja me adrenalin, ko sem tako blizu konca in na vzponu do koče Rifugio Champillon kar letim navzgor. 1080 metrov spona v pravim času, ki se ga ne bi sramoval niti doma, če bi startal iz hiše. Prihajajo neki čudni oblaki, pa se s tem ne ukvarjam. Saj so mi rekli, da je napoved samo mraz. Sanja se mi ne o zahrbtni fronti, ki se nenapovedano približuje iz Švice. V koči se najem okusne pečene polente in se bolj toplo oblečem, saj zunaj piha mrzel veter. Tudi naslednjih 300 metrov spona do prelaza Col Champillon na 2709 metrih grem zelo hitro. Vse je tako, kot mora biti. Misli že preigravam prihod skozi cilj. Dežuje, vidim le to, kar mi osvetljuje soj čelne svetilke. Postanem tako zaspan, da telesom in možganom odpove motorika. Noge me več ne poslušajo, nenehno me kot pojanca nosi sem in tja po cesti. Evo, to je to, zadnja okrepčevalnica. Do cilja, še kakva beseda? Lepo nam je začinilo konec, zadnjo noč, evo obleko si se ko medved, hasknit mi moralo, onda imel kam dati pol, če prijem zjutraj v kakve bolj tople kraje. To je to. To je to, nič govorjenja, Do konca. dihati je treba. Tako še rekel. Super. Kakva strmina. Pred mano je samo še zadnji prelaz na poti, 2936 metrov visok Col Malatra, vrata gigantov, kot ga imenujejo, ker je zadnji pred ciljem. Na sebe oblečem vse, kar sem imel za vsak slučaj v opremi v vreči z napisom tople, tudi jakno iz Gore-Texa. Spet se hitro spenjam in naključje je hotelo, da na koncu prehitim vse, ki so v to drugo polovico noči krenili pred mano. Dež se je spremenil sneg in vedno močneje sneži. Veter mi nosi sneg direktno v obraz, tako da imam komaj odprte oči. Tudi po poti je vedno več snega. Počasi je vse okrog mene izgubilo obliko. Belina, ki se blešči, močan veter, nobenih otisov nog v snegu, sem prvi, ki gazi nov sneg. Tudi nobene označevalne zastavice več ne smem videti. V enem trenutku več ne vem, kam bi lahko šel, kje je gor in kje je dol. Zagledam si dve čelnih svetilk nekje v viharju pod mano. Počakam na mesto, da do mene prideta Korejka in Japonec. Tulim veter, da moramo ostati skupaj, pa še sebe komaj slišim. Malo me postane strah, vem, da se na mestu ne smemo ustaviti. Z Japoncem hkrati prideva do iste ideje. Klopiva sledenje poti na najinih urah in potem se korak po korak prebijamo po navidezni črti na ekranih ur. Strah me za mokre prste na nogah. Ne vem, koliko časa traja, naenkrat se pred nami pojavi zgradba zavetišča Merdeux. Mi trije smo prvi, ki nas zaustavijo tukaj. Tam nas zaposleni, ki ravno molzejo krave, posadijo majhno sobico pri vhodu. Potem čez čas po naši gazi pričnejo prihajati novi tekmovalci, vsakega ostavijo v zavetišču. Ko danes gledam nazaj, lahko rečem, da je bila sreča za marsikoga, da sva bila slučajno prva v viharju midva z Japoncem in sva naredila gas. Soba se polni informacij, pa dobenih, ker ni telefonskega signala. Čez čas izvemo, da je nekdo prebral na internetu, da je tekma prekinjena in da moramo počakati na zavetišču na nadaljne informacije. Vedno več je utrujenosti in nevolje. Noben med Italijani nam ne zna prevesti informacij, ki prihajajo po koščkih v angleščino. Zjutraj prideta na zavetišče dva vodnika organizatorja, da preverita možnosti za nadaljevanje tekme. Jaz bi z veseljem nadaljeval z vodniki po alternativni poti, kot je bilo sprva rečeno. Borbena morala, večina pa je na psu. Na koncu do nas pride odločitev, da je tekma prekinjena in da smo vsi, ki smo prišli do zadnje točke, uradno priznani za finišerje. Prve ure sem neznansko razočaran. Če sem pretekel 330 km dirke, sem želel na svojih nogah opraviti še teh zadnjih 19 km. Bil sem eden tistih, ki se odločimo, da sami se stopimo zgore nazaj do Bosesa,
ker se moramo prijaviti, da smo varno sestopili. Kar nekaj jih je čakalo, da jih pripeljejo dol s terenskimi vozili. Čez prelaz je preletaval helikopter, ki je iskal v viharju morebitne izgubljene. Organizator se je odločil edino pravilno. Narava nam je še enkrat pokazala, kako majhni smo. Čisto na koncu nam lahko z enim samim zamahom prepreči načrte. Na povratku srečam še Anjo in Tomislava Klančnika in skupaj se stopimo. Opravimo skoraj enako razdaljo, kot bi imeli še do cilja. Moja ura pravi skupaj 348 km. V kraju Boses nas pričaka Velibor. Tisti, ki nimajo lastnega prevoza, se proti Kurmajerju odpravijo z avtobusom organizatorja. Zapeljemo se v Kurmajer in tam opravimo zadnji del poti. Skupaj tečemo po ulicah in cilj. Bravo! Fantastic! V cilju dobim medaljo za zaključek tekme in se podpišem na zid, kjer so podpisani vsi, ki končajo tekmo gigantov. Objamemo se. Le tisti, ki so osebno dali skozi to dogodivščino, vedo, kaj vse doživiš in kaj vse daš od sebe, da končaš. Uspelo nam je. Prišla smo do konca te nore dogodivščine. Zgodba se je formalno končala s podpisom na steno gigantov, na jih glavah pa bo živela še dolgo. Zakaj pišem nama? Ker brez pomoči Veliborja te zgodbe verjetno ne bi zaključil, ali pa bi bilo to veliko težje. Torej najina skupna zgodba in izkušnja. V Kurmajerju zavijamo še do Dejana Vukotiča in Eve Urbanski nas pogostita s pivom, žganico in čevapčiči, ki jih Dejan speče v sobi. Da ne omenjam, da je Dejan predtem zaključil 450 km varianto Tora, imenovano Tor de Glaciers. Čestitam in globok priklon. Spomini in doživetja s poti lebdijo skozi glavo. Vem, da je to, kar mi bo ostalo zavedno. Spoznanje, koliko več zmorem, kot sem si kdajkoli predstavljal. Pri Toru gre predvsem za doživetja in čustva, za prvinski način življenja, ki je naseljen nekje v mojih genih, za stik s tem, kar smo nekoč bili ali sem nekoč že bil. Le kaj nas nekatere žene, da se preizkušamo v tako ekstremnih izkušnjah? Ali je to res potreba po odkrivanju svojih meja in spoznavanju resničnega sebe? Ali zgolj hranjenje ega in potreba, da sebi in drugim dokažemo, da zmoremo? Ameriški pisatelj Eliot je zapisal: le tisti, ki bo tvegal, da bo šel predaleč, bo lahko ugotovil, kako daleč lahko gre. Aristotel pa je zapisal: tisti, ki bo premagal svoje strahove, bo zares svoboden. Verjetno je še najboljši odgovor na to, zakaj to počnemo, dala Anja Klančniku, mi je dejala: Dušan, to počnemo, ker vidimo, da zmoremo, ker nam je lepo, da zmoremo. Tek se imenuje tek gigantov oziroma velikanov, a mi nismo velikani, smo le majhni ljudje, ki smo s kratkimi koraki premagali veliko gigantsko razdaljo. Tek ni življenjska situacija, je le izkušnja, ki pa ti daje možnost, da se spopadaš, učiš in vztrajaš. Možnost, da rasteš, se spoznavaš, se oblikuješ in se spreminjaš. Možnost, da si v življenju še bolj hvaležen, da to zmoreš in da to lahko delaš. Možnost, da si odkril še edinstven del narave, da si spoznal njen krut in lep obraz, da si doživel prelepe vrhove Aoste.
Možnost, da začutiš svoje prijatelje, njihovo pripravljenost, njihovo povezanost in energijo. Zavedam se, da je to pravi čudež. Thor je zgodba, zavedno vžgana v naša srca, zgodba naporov, strasti in čustev. Hvaležen sem, da mi jo je bilo dano živeti.